Senožeška veternica in tu je še, tako Silva Marinšek, njeno nepogrešljivo letališče. Ta zvok je slišati, kot da bi avion skozi nad hišo letel, ne? Ta je on je wow, wow, ne. Vse zato, ker je veternica pičlih 850 metrov od njegove hiše in nove veternice ne bi bile nič dlje, zato punta na drugi strani gluha ušesa samega ministra sama omrzela. Boste spoštovali voljo ljudstva, izraženo na nedeljskem referendumu? In tu je ignoranca, povrhu pa celo zagrizeno nadaljevanje, brez dlake na jeziku razgrinja omrzela uradnik Cvetko Kosec veterniškega projekta, natančneje državnega prostorskega načrta DPN-ja. Še vedno smo mnenja, da bi z postopkom DPN-ja nadaljevali toliko časa, da bo izdelano okoljsko poročilo. Ki pa mu številni vaščani že vnaprej niti najmanj ne verjamejo, saj jih je oblast z meritvami enkrat že izigrala, ko so merili hrup obstoječe senožeške veternice. A glej, merili ga niso, razkriva mikrobiolog Miha Janc, niti v hišah, niti po noči, še več. Izključili so ravno te najbolj moteče zvoke, nizkofrekvenčne infrazvok, ki je neslišen in povzroča največ tega od glavobolov do nespečnosti. Vse, ko smo blizek domačine, blizek veternice, smo bili izigrani, ne? Ker so nam obljubljali čisto energijo, nemotečo. Ne? Vse so jim pod nosom mahali z zavajajočimi meritvami, pisanimi na kožo lastniku veternice in da je mera polna, po ta isti poti zdaj ubira družba Vepa in Aleš Musič, ki kani zgraditi še dodatnih 30 veternic. In to z argumentom, ker je na nedeljskem referendumu glasovalo dobrih 63% vaščanov, med katerimi jih je veternicam nasprotovalo 59%. To pomeni, da je proti veternicam zgolj 37% vseh vaščanov. Domiselno gospod Musič nikaj, a ne za vaščane, ki so se enkrat že dovolj nasankali.